Janez Kosel, poveljnik civilne zaščite. Kdaj se je občina Radovljica odločila, da pomaga Ukrajincem z tistim, kar pravzaprav najbolj potrebujejo v tem trenutku zaradi vojne, ki jih je prizadela? Ja, moram reči, da mi smo se v bistvu takoj po prvih informacijah, da se je začela vojna v Ukrajini, začeli pogovarjati občina Rdeč križ in pa civilna zaščita, da bomo tudi pristopili k zbiranju pomoči. V bistvu Rdeč križ je po svoji liniji pridobil informacije, kaj in kako bojo stvari tekle, kako se bo pomoč zbirala, kakšna pomoč se zbirala. Enako je tudi v bistvu že država nam pripravila informacije, smo tudi pač rekli, bomo počakali na te informacije, ker v prvi vrsti je bilo nekako tudi smotrno in smiselno v bistvu namenjati v bistvu prostovoljne prispevke v denarju, ker je tudi ta sredstva so lahko šle takoj praktično do ukrajinske meje oziroma še tudi do breku se je lahko nabavljala oprema tam in te pripomočki. Zdaj na kraju smo tudi rekli, ker je bilo malo bolj jasna slika, kaj konkretno se zbira, katero pomoč se zbira, smo pa tudi rekli, da bomo pripravili skupaj na tako akcijo, humanitarno zbiranje pomoči, tako da imamo nekako tri sklope, to je hrana, potem higijenski pripomočki in pa sanitetni material. Zdaj do zdajle bom rekel zadnji dan, tretji dan poteka akcija, imamo mislim, da polnimo tretjo paleto hrane, potem druga paleta higijenskih pripomočkov in pa poleg tega imamo že dve palete plenic, ena za odrasle in pa ena za otroke. Tako da računamo nekje 8 palet, da se bo vse skupaj tega nabral. Zdaj smo trenutno, mislim, da okoli 2 tone materijala. In kdaj bodo to odpeljali v Ukrajino? Kolikor se dogovarjamo, imamo mi v bistvu poskrbimo za transport do skladišča civilne zaščite v Kranju in v bistvu se potem tudi civilna zaščita pa uprava zaščito reševanje poskrbi za transport na obmejne države, v bistvu meje z Ukrajino. Točen kam bo ta oprema šla, se bo pa pač videli potreba, kakor jo usklajuje tudi Evropska unija, glede na potrebe, ki jo javljajo države, kjer imajo veliko beguncev in da jih lahko uskrbijo. In kakšen je bil odziv Radovličanov in Radovličank? Ja, moram reči, da z odzivom smo lahko, če gledam danes tretji dan, zelo že kar zadovoljni. Jasno, da pač vsak je verjamen skušal pomagati po svojih močeh. Tukaj smo, bom rekel, res imeli željo, da zbiramo stvari, ki bojo, kar se tiče hrane, recimo zdržale več kot pol leta, tudi take so bile usmeritve, vsaj pol leta, rok trajanja in tudi vse ostali rekviziti, da so taki, da bojo, bom rekel, tudi skladiščenje in pa te transporte, bom rekel, normalno prestale. Tako da računam, da smo lahko s to akcijo zadovoljni. Zdaj točno zaključek bomo pa lahko rekli jutri, ko bomo imeli vse to zbrano. Kako ste logistično uredili skupaj z gasilci zbiranje pomoči za Ukrajino? V sklopu zbiranja pomoči za Ukrajino smo se takoj skupaj zbrali na občini Radovljica in smo skupaj s civilno zaščito občino Radovljica, prostovoljnim gasilskim društvom Radovljica organizirali akcijo zbiranja pomoči. No, Rdeči križ pa tudi sicer pomaga tistim, ki pomoč potrebujejo pri vas v Radovljici. Na našem območnem združenju prejema pomoč trenutno 670 prejemnikov pomoči. To so socialno šibkejši iz 4 občin, Bleda, Bohinja, Gori in Radovljice. Naše območno združenje pokriva vse te 4 občine. Imamo pa v 4 občinah 17 krajevnih organizacij, 246 prostovoljk in prostovoljcev, ki delujejo na tem področju. Poleg tega, da delimo pomoč socialno šibkejšim, izvajamo še tečaje prve pomoči za voznike, tečaje za delovne organizacije, sedaj pa ustanavljamo novo ekipo bolničarjev, tako da se nam bodo pridružili tudi novi člani v novi ekipi bolničarjev. Plačujete tudi položnice za vse tiste, ki ne uspejo oziroma ne morejo več plačevati niti rednih mesečnih položnic? V izrednih situacijah plačamo tudi nekaj položnic, tega ni veliko, ker so položnice plačane iz sredstev krajevnih organizacij, kar pomeni, da je iz sredstev pobrane članarine in prostovoljnih prispevkov. Nekaj je, ampak na žalost tega denarja ni toliko, kot bi želeli in kot bi želeli tudi prejemniki pomoči.
Z današnjim dnem pa zaključujete z zbiranjem pomoči za Ukrajino. Z današnjim dnem zaključujemo samo zbiranje pomoči s hrano. Če bo potrebno, bomo akcijo ponovno izvedli. Še vedno pa poteka zbiranje denarnih sredstev. Denarna sredstva lahko nakažete na Rdeči križ Slovenije. Vsi računi so pa objavljeni na spletni strani in v javnih medijih. Hvala lepa. Prosim.